Lepo zdrav in dobrodošli na tiskovni konferenci Združenja novinarjev in publicistov, ki je namenjena grožnjam, ki so jih dobili nekateri naši člani v obdobju zadnjega meseca dni. Moje ime je Matjaž Tomšič, sem podpredsednik Združenja in bom moderiral današnjo tiskovno konferenco. Z mano sta pa še kolega Igor Kršinar in Gašper Blažič, ki sta bila v te neprijetne dogodke neposredno upletena in bosta o stvarih govorila iz prve roke. V bistvu šlo je za dve javno izraženi grožnji. Prva se je zgodila na dan 7. januarja, to je bil dan zločinskih napadov, ki so se zgodili v Parizu. Šlo je za poboj novinarjev in karikaturistov francoskega satiričnega častnika Charlie Hebdo. Isti dan se je na socialnem omrežju Facebook pojavil zapis osebe, ki se je predstavila kot zakladnik Matija, zdravljenje imela sliko Ivana Maška Matije, ki je zapisala, citiram, tole, kar je bilo danes v Parizu, je pravi otroški vrtec v primerjavi s tem, kar bodo v prihodnjih tednih doživeli janšistični govnaši za demokracije in reporterja. Kar pripravljajo se, še posebej Gašper Blažič, ki ga bo glas poročil na takvim nakol. Da ne bo nepripravljen in bo piskal, da ni vedel. Citiram ta zapis. In potem so se pojavili nekateri zapisi kot reakcije sledilcev omenjene osebe, ki so bolj ali manj izražali odkrito podporo to vrstnemu početju. No, potem v kratkem je bil ta zapis, mislim, da omahnen z Facebooka. Potem kasneje, dne 27. januarja, se je pa pojavil drug grozilen zapis na blogu Mitje Kunsta, ki je bil nekako predstavljen kot nekakšna, recimo temu, domišljijska zgodba. Šlo je pa zopet za dokaj jasne grožnje določenim konkretnim novinarjem in publicistom in celotnemu uredništvu tednika Reporter. Je pa presenetljivo, ali pa tudi ne, da te grožnje niso doživele kaj dosti odmeva v osrednjih medijih. To je tudi konec koncev eden od glavnih razlogov, da smo se odločili sklicati tole tiskovno konferenco. No, sedaj pa predal kar besedo kolegoma, ki so bili direktni tarči tovrstnih napadov. Bi začel predstavo, Igor. Ja, dobro dan, mi se vam zadovoljujem, da ste prišli na tiskovno konferenco. Rad bi vas obvestil, da smo prejšnji teden seveda policijo obvestili o tem zapisu na strani Mixton, kjer je avtor Mitja Kunstl napovedal smrt vsem novinarjem tednika Reporter in posebej našem kolumnistu Vinku Vasilu. Opisal je tudi na kakšen način, da je smrčen. Tem je treba povedati, da je z komentatorjem Vasletom on v nekaj besednem sporu, ker ga je zaradi že večkrat na svojih blogih v njem pisal, da je šljivo, da je šljivo, glavnem, da je Vasle zaradi tega kazensko tožil in na podlagi tega postopka je bil Kunstl obsojen kot eden redki primerov v Sloveniji, ali pa celo edini, na 6 mesecev na zaporno kazen. Sodba je pravnomočna, ni pa mogla še vročena, ker pač ta sodišče ne dobi, da bi na to sodbo izločilo.
Noi, medtem ko, ko ga sodišče ne dobi, da bi mu izročilo sodbo, na podlagi katere bi mu lahko napisali zakonni nalog, on po svojem blogu že piše razne spise in fikcije, med drugim je tudi zapis Igra, v katerem pač on vse to opisuje, kaj bo naredil z nami, z komunistom, s katerim smo vsak razpor. Zdaj bom kar povedal recimo par odlomkov, da boste pač to videli. Ne? Kot rečeno, on se piše v neki tretji osebi, da bo naredil nekaj drug, ne? Pri čemer se jasno prepozna njega, kajti on je bil vojaški specialc, ne? In on ima tudi neke osebne zamere po nekaterih ljudi. In pravi takole, ne? Sam sebe imenuje Kit, maščevalec Kit. Ne? In med drugim pravi, Kit se je odpravil v bližnji skoku, v gost in odkopal orožje. Avtomatska puška Kalašnikov in avtomatska pištola Škorpion, jugoslovanska izdelava, znamke Sil crvena zastava Kragujevac. Odvigo je vrečko in se obledoval na šimeca Škorpiona. Tihomir Boš je nepričakovano zinil Tihomir za golažo. In potem opisuje, kako se pelje po Ljubljani in pride do hiše, v kateri stanuje ta kolumnist, ne, in piše, prva hiša ob cesti je njegova tarča in med drugim nadaljuje, odganja smrt smrtko čelo in celo piše, Tihomir je sedel na ustje cevi škorpiona, klik, natrenirano kretnjo z dvema prstoma potegnil za klik in potisnil svinčen na boju cev. Dve minuti kasneje se je svinčeno zrno zarilo v pisunovo čelo. Prebilo je robanjo in iz možganov naredilo prosto. Sledil je strelo prsni koš. Pisun je padel, pas je najbolj vtihnil. Zdaj, tukaj so besede, ki jih raj ne bi imenoval, ne? In on med drugim tudi piše, da ga je potem še celo na to truplo uriniral. In nadaljuje. Ne? Uredništvo ni imelo priložnosti za izlive še svi peter, glušujoča eksplozija je stresna stavba v Črne vdove. Ime ne bi moglo biti bolj primerno. Črna vdova za belo zavedo. In še kot gane bi lahko išel milijonski nagradi kot čarbi, če bi kdo preživel. Pa ni, je bi lahko niso deliti. Četak, da bi domobranskih pisunov se mete v vica, vozi ljud za njih je samo jeden. Zraven je napisano najto murder, morilec, kot se recimo v krasni čeh razbil. Potem je recimo imati tudi na tej spletni strani še kot prilačka, ki je odborila, ki je policaj ne razbil, tako stvar. No in v glavnem zdaj Igri 2, on opisuje, da pogreb pisuna in potem napiše, pred kapelico ni bilo nikoga, še novinarji so se zbrali in niso prišli v kit, vsi smo vidi. No in v igri 3, on potem napiše, ne, da policija poleg vrha skrajnih desničarjev obvaruje tudi novinarje reporterje, ki so preživeli napad. To je jasno, da gre, s tem jasno pove, za koga gre. No in potem za vse, potem ko smo mi napisali, reporterjev, da smo te grožno prijeli, ne, on napiše na svojem blogu, tale je reporter podani tednik za domobrance in klerofašiste, kdo in kaj hoče prelazen na golevo od želje, da bi kdo izgrozil. Zdaj, ob vsem tem, kot sem rekel, smo potem obvestili policijo, ne, ker to je že druga grožnja, ki smo jo pač mi prijeli v zadnjem mesecu. Ne, ne vem, kaj se ne vsem te mislim, jaz upam, da bo policija ukrepala. Za jutri se je napovedal kriminalist od 10. na drugi društvo reporterja, v katerem nam bo povedal in razložil, kako so ukrepali v vseh naših prijavah za grožene. Ne? In preidem na to, kaj smo mi ukrepali v zvezi z grožnjo v zvezi s tem zakladnikom Matijo, ne, ki se očitno gre za oboževalca Ivana Mačka Matija, ne, ki je znam potem, da je bil dolgoletni vodja komunistične tajne oboževalne službe, ki je
izvajala preboje ljudi, organizirala preboje ljudi po vojni in zapirala tiste, ki so bili njihovi politični nasprotniki in je dolgo časa potem tudi skrbel za finance te organizacije, zato takšno je zaplačeno tudi. Kar pomeni, da je to nekdo, ki pač imam pojma te stvari, ampak res prosim, da kolega Gašera Gražiča, ki je se cenjeno grozil z natikanjem na pol, da on pove, kako je bilo na policiji oziroma kaj se nam povedal. Kar se tega tiče, ki grožem v zvezi s tem, lahko rečem samo to, natikanje na pol, da so me poklicali iz policije, sicer vedno direktno, po tistem, ko smo z naše medijske hiše tudi zadevo prijavili, kot verjetno veste, je ta zadeva prišla ven preko Twitterja tudi, ker je to print screen objavljen te grožnje. No, iz policije so me dejali, da se zadeva ne preganja na po uradni dolžnosti, pač pa ne ravnam samo zaščitno. Ne. S tem je bilo verjetno mišljeno, da ne ravnam preventivno, kar skušam početi pravzaprav že ves čas, odkar sem novinar, ker je pač ni ravno nedavno tak posel, kot se katerega bi lahko rekel, da je povsem varen. Ne. Poznamo že primere, ko so napadli in ko je poškodovali Mira Petka. Potem so tudi neki drugi primeri, ki bom kasneje omenil. No to v samo zaščiti je precej krdeljansko to zvenelo. Sem se moral takoj spomniti na koncept splošne ljudske obrambe, družbene samozaščite iz časa prejšnjega sistema. Ta v zvezi s tem tudi ni nič novega. Saj sporočili mi niso. Povedati pa moram, da sem bil že pred kakšnim letom dni deležen podobnih groženj, ampak to ne preko interneta, ampak prav osebno. Ko sem od vodah čakal na avtobus in sem imel pri sebi knjigo Milena Balažnica z naslovom Slovenski plebiscit, to je tako rumena knjiga, verjetno se znate, in sem potem očitno nekoga zraven mene zelo razdražil s tem. Ta človek je bil tak, videti bil precej zapik in je začel godrnjati, najprej tako polglasno, potem vse glasneje, da je treba tudi pobiti, verjetno je mene mislil, ker je mene vzel tudi na piko. Očitno je šlo za primer nekoga, ki je menil o sebi, da je z padcem socializma vse izgubil in da je treba tiste, ki to podpirajo, ne vem, očitno kar pobiti. Zadeva seveda ni šla na sodišče, sem nekateri pregovarjal, češ z njim se ni vredno ukvarjati, da je itak vas zapit in da je večkrat še take stvari govori. Ne. No, kasneje sem obdeloval, da nisem zadeve vseeno prijavil policiji. Mi je pa povzročil nekaj težav zdravja v naslednjih treh mesecih. Verjetno pa tam v bližini v Medvodah, jaz sem občan Medvod namreč, ker precej taki, ki bi mi kaj lahko naredili, nataknili na kol tudi lahko. Nisem si želel medijske publicitete v zvezi s tem, bi pa opozoril na to dvolično slovenske družbe, še zlasti slovenske pravosodja in organov pregona. V naši družbi še vedno velja ta razredni apartheid, delitev na prvorazredne in drugorazredne. A ne, če se prav spomnim, je Mirovni inštitut nedavno začel z novo akcijo proti sovražnemu govoru, kar je vse lepo in prav. Prejšnja informacijska pooblaščenka pa ne bi sedaj se s temi pojavi ukvarjala tudi profesionalno. Vendar se je že kot v svoji prejšnji funkciji odzivala selektivno, kolikor mi je znano. Strinjam se sicer z mnenjem gospe Metke Mencin Čeplak, psihologinje, da se je potrebno na te pojave odzivati kontinuirano, se pravi ves čas. Vendar pa tudi tako, da se jasno in glasno obsodi sovražne izpade, nosilce teh dejanj pa pokliče na odgovornost. Tudi Mitja Kunstla, ki ga bo verjetno ta tiskovna konferenca spet razdražila, da bo spet Kenoga napisal, pa tudi recimo doktorja Slavoja Žiška. Na njegove izjave se je recimo nedavno je opozoril gospod Anton Tomažič, kaj je gospod Žižek govoril v Zagrebu. Potem tudi vse tiste osebe z imeni in priči, konkretne osebe, ki preko spleta širijo sovraštvo. In tu ne gre več za neke imaginarne osebke, ki si nadevajo razne imena, pa slike Tita, Kardelja, Mačka in tako dalje. Ampak so tudi osebe z imenom in priimkom. Jaz celo osebno vem za enega iz Štajerske,
ko je celo nekaj glasbenih in je tudi že grozil s poboji. Pa se ne zgodi nič. A ne, tu je, potem je tu še človek, ki je z atentatom grozil Janezu Janši in je celo nosil orožje in je bo sprejet nazaj na policijo in rehabilitiran. To seveda dokazuje, v kako dvoličnem okolju živimo in kako je ta partijski rasizem, če uporabim sintagmo Jožeta Dežmana, še vedno del slovenske socialne in politične mentalitete. Zato je v Sloveniji lahko heroj in žrtev nekdo, ki ga je nek politik malo frcnil po Twitterju, češ, da zaradi majice Bin Ladna, z likom Bin Ladna lahko lahko postane potencijalni terorist, glede na to, s kakšnimi ljudmi se druži. Na domačem terenu pa recimo naredi oddajo, kjer dokazuje o povezanosti neke opozicijske stranke in neonacistov. Čeprav je znano, da se je z neonacisti skupaj fotografiral ljubljanski župan. Pa se ni nič zgodilo. Nihče ni tega problematiziral. Zato recimo ni problem, da recimo županov sin grozil nekdanjemu novinarju Financ besedami, da je ubil tega. In da je tudi županov tast novinar, ki Planet TV grozil s pištolo. Potem še nekateri drugi primeri so, kako je bivši funkcionar Ludve napadal snemalca Pop TV-ja. Še veliko takih grotesk bi lahko naštevali, ker se je dogajalo v preteklosti. In to je seveda samo vrh ledene gore retro tranzicije, ko se skušajo paradržavno mreže na vsak način odkrižati tisti, ki na glas govorijo, da je cesar nad. Recimo druge pa ščitijo po drugi strani. Zato je ta ekstremizem, ki ga opažam v družbi, še vedno tabu tema in ga je treba detabuizirati in o njem spregovoriti odkrito. Toliko z moje strani za enkrat. No, hvala. Hvala. Še, Igor, se nekako tukaj oprl na, oziroma izpostavil določene postopke, ki so bili sprovedeni v zvezi za njihovo prijavo. Prosim. Ja, zdaj bi rad povedal. Ne? Mi smo pač to zadevo tudi v zvezi s prvim zapisom, se pravi ta zapis na Facebooku, smo prijavili tudi na policiji. Ne? In mi smo seveda napisali, ne? Da pač v tej prijavi smo se vsi podpisali, ne? In potem smo tudi dobili odgovor policije, da so oni napisali poročilo, ne? In so pač zadevo obravnavali v skladu z kazenskim zakonnikom, se pravi 135 členov, ki govorijo o grožnjah, in da v bistvu se je s tem policijska preiskava zaključila. Jaz sem potem opazil, da je imela 26. januarja, da je ministrica za notranje zadeve, gospa Vesna Terkežmidar, govorila o tej policijski preiskavi in tožilstvu. Moram reči, sem zvedel neke nove stvari, ki prej nisem niti vedel. Ne? In ona pravi takole, ne? Da je najprej policija skušala zavarovati sporne vsebine na Facebook profilu, vendar je uporabnik profilu maknil že približno pol ure po objavi in ga ni bilo mogoče zavarovati. Lejte, zdaj, jaz sem se pogovarjal z mnogimi ljudmi, ki so, bi rekel, z računalniške stroke in so mi rekli, da ne glede na to, da je pač ta profil bil umaknjen, da bi lahko policija od Facebooka zahtevala pač identiteto tistega, ki pač je imel ta Facebook profil in bi ga zlahka dobila, če bi to potrebno. No, potem nadalje pravi ministrica, da je tožilka pojasnila, da v konkretnem primeru glede na pravno mnenje te stališča specializiranega državnega tožilstva in okrožnega državnega tožilstva niso podani elementi kaznivega dejanja, javnega spodbujanja sovraštva, nasilja ali nestrpnosti. Je pa tožilka nadaljevanje povedala, da bi lahko bili podani znaki kaznivega dejanja grožnje po prvem odstavku 135. člena kazenskega zakonika, kjer pa se pregon storilce začne na zasebno tožbo in sicer na škodo enega izmed novinarjev. To je v primeru Gaškega. Zdaj pa da lahko vem, kaj smo mi prijavili. Ne? Mi smo na tožilstvo in na policijo dali to ovadbo in smo seveda napisali, da je
da bom zdaj citiral to, kar ta zapis, ki je bil danes povedan, da je pač neznani storilec omenjene grobne zapisa prav na dan terorističnega napada na novinarje in karikaturiste francoskega satiričnega tednika Šalje je to v Parizu, na katerega se tudi sam sklicuje. In da pač je naslednji dan bila obveščena tudi širša javnost in da je takrat ta Facebook profil izginil in da smo ne glede na to uspeli pridobiti posnetek z zapisom na omenjeni Facebook strani, ki smo ga skupaj z novinarskim vprašanjem posredovali policiji. Ne. Glede na odgovor policije bi lahko šlo za kaznivo dejanje grožnje po 135 členu KZRS, ker pa je bila grožnja namenjena vsem novinarjem demokracije in vsem novinarjem reporterja, pa menimo, da ga je treba obravnavati skladno z drugim in četrtim odstavkom tega člena. Poleg tega menimo, da bi lahko šlo tudi za kaznivo dejanje javnega spodbujanja na sovraštvo, nasilja ali nestrpnosti po 297 členu kazenskega zakonika KZRS. No, zdaj povem jaz v bistvu, kaj pravi kazenski zakonik. Se pravi, 297. člen javno spodbuja sovraštvo, nasilje in nestrpnosti. V prvi točki pravi. Kdor javno spodbuja ali razpihuje sovraštvo, nasilje ali nestrpnost, ki temelji na narodnostni, rasni, verski ali etnični pripadnosti, spolu, barvi kože, poreklu, premoženjskem stanju, izobrazbi, družbenem položaju, političnem ali drugem prepričanju, invalidnosti, spolni usmerjenosti ali katerikoli drugi osebni okoliščini, ni dejanje storjeno na način, ki lahko ogrozi ali moti javni red in mir ali z uporabo grožnje, zmerjanja ali žalitev se podnevi za povrat dveh let. To je. To piše v 297. členu. Zdaj pa še v grožnjah. Ne? Prvi člen, po katerem so oni obravnavali kaznivo dejanje, piše, kdor komu zato, da bi ga strahoval ali vznemiril, resno zagrozi, da bo napadel njegovo življenje ali telo ali prostost ali uničil njegovo premoženje velike vrednosti ali da bo ta dejanje storil zoper njegovo bližnjo osebo, se kaznuje z denarno kaznijo ali zaporom do 6 mesecev. Naj zdaj tako piše v 3. odstavku, pregon za dejanje iz 1. odstavka tega člena se začne na zasebno tožbo. No, mi smo opozorili na 2. odstavek, ki pa se glasi takole. Kdor stori dejanje iz prejšnjega odstavka proti dvema ali več osebam ali z grdim ravnanjem ali z orožjem, nevarnim orožjem, drugim sredstvom ali na tak način, da se lahko telo hudo poškoduje ali zdravje hudo okvari, se kaznuje denarno kaznijo ali zaporom do 1 leta in piše v 4. odstavku, pregon za dejanje z 2. odstavka tega člena se začne naprej. Zato smo videli prej, ker pač menimo, da je bilo zagroženo več osebam, in na način, da nas ustrahuje in vznemirja. In seveda tako, da bo napadlo naše življenje. Čeprav vidimo, da v bistvu, da tudi to javno spodbuja na sovraštvo in nasilje, ki vsebuje v prvem členu tudi grožnje. Tako da, v glavnem zdaj, se jaz zdaj javno sprašujem, ne, te če tožilsko misli, da so to pač malenkosti, ne, me prav zanima, ne, kako bi tožilstvo ukrepalo, ali pa policija v primeru, če bi nekdo na Facebook napisal, recimo, da bi namesto besede govnačil iz demokracije da reporter, da bi napisal, da bodo to doživeli, recimo, poslanci državnega zbora, ki bi za njih uporabil kako grdo besedo, pa bi rekel, še posebej, pa bi izpostavil, enega poslanca pa bi rekel, da ga bo nataknil na kol. Ali pa recimo, da bi rekel, da bodo to doživeli, da bom uporabil te besede za vlade in da bo nekega ministra ustanočno nataknil na kol. Me res zanima, da policija rekla, ja, nek tis minister sam zdaj preganja nekoga, ki je na Facebooku nekaj napisal, potem pa to umaknil in nima niti pristojnosti, da vpraša Facebook, kdo je ali pri teh strani. In ob vsem tem, bi rekel, tem odnosu, ki ga ima v bistvu tožilstvo do novinarjev, ne, sem v bistvu prav resno zaskrbljen. A veste, zdaj poteka postopek, recimo, zoper nekaj novinarjev zaradi domnevne izdaje uradnih dokumentov. Tožilstvo, poleg tega, recimo, v veliko primerih prevzame pregon, kadar novinar se kritično izraža preveč, rekel, no nekaj preveč, kritično izraža o nosilnici političnih funkcij, panik ali nekaj,
posebej za župani so zato občutljivi, lahko tudi ministri, ne, in prevzamejo kazenski pregon zaradi žalive, zaradi razžalitve. In preganjajo tožilci. Tožilci preganjajo recimo tudi našega člana, fotografa, ki je recimo fotografiral prejšnjo premijerko, medtem ko je prebirala sporočilo po mobilnem telefonu. Vse te stvari se tožilstvo zdijo vredne, da preganja domnevne storilce, ko pa dobivamo novinarji takšne grožnje, kot sem jih prebral, pa to ne nadoma se preganja ali na zasebno pobudo, ali pa je to larifari. Hvala lepa za tako pravno državo in tako pravno varnost. Jaz bi še temu dodal, na Facebooku so se doslej velikokrat pojavili razni zapisi, tako v smislu, še premalo smo jih ubili. To je bilo mišljeno pokol, se pravi pokol nasprotnikov komunistične revolucije iz leta 1945 in kasneje. Očitno je to dejanje za mnoge še vedno herojsko in to celo odkrito priznavajo. In s tem sporočajo, še premalo smo jih ubili, se pravi, da bo treba to še kaj ponoviti. In tega je, bilo na Facebooku, tudi na Twitterju polno. Ampak nič se ne zgodi. Mogoče so bili tudi malo nekoliko premalo aktivni na tem področju, da moram samo kritično priznati, da nismo te stvari izpostavljali, pošiljali na policijo. In to, ker tu gre spet za osebe z imeni in priimki, z jasno identiteto, ki se sploh, ki se čutijo zelo pogubljeni tudi, če vse se jim ne more nič zgoditi. Očitno bo treba s to akcijo nadaljevati, se pravi, da se te nestrpneže tudi nekako ujame in se jih nekako izpostavlja. Ne. Tako da v tej smeri bi morali nadaljevati, ker še zadeva čez mejo. Hvala. Zdaj bi pa prisotno publiko, prisotne novinarjev prosil, nekako ali povabil k vprašanjem, ki zadevajo tematiko, predvsem za naša kolega. Izvolite. Zdaj, če se prav spomnim, da bila spokrat postar nekoč tarča, tudi nekih, recimo, temo verbalnih napadov Igorja Kokšiča, da se je skušal tako rekoč javno ukiniti. Recimo, koliko se vam zdi povezava, da tudi vplivne javne osebnosti na tak način govorijo o medijih, s katerimi se ne strinjajo in kako se potem ta mnenja izrazijo na onih nižjih ravneh, kot meni na spletnih forumih, Facebookih, Twitterih in podobno. Ali je tem kakšna povezava ali ne? Zdi se, da se v določenih medijih lahko v družbi na visokih ravneh povejo zelo težke besede, ki se bo potem precedijo na tem nižje dolje, mogoče v konkretni še grožnje. Ja, to drži v bistvu. To drži. Ne? Če recimo ti razni ugledni ljudje ne? In visoke predstavniki se manj sovražno izražali do pač medijev, s katerimi pač ne bili omenja, je v bistvu stvar veliko lažja. Ne? S tem, ko pač se sovražno izražajo do nas in v bistvu tudi nekako sami producirajo to sovražno ozračje do nas. Ne? Pač ne moramo biti vsakemu všeč, mi smo vsi vsem všeč, nekomu smo bolj, nekomu smo manj. In to se popolnoma strinja. V tem smislu bi tudi rad povedal, ne? Recimo jutri bo v parlamentu razprava o tem. Ne? Meni bi se zdelo zelo pošteno, ne? Če bi tak sovražni govor obsodil tudi v strankah, politične levice. Posebej, ker jaz sem prepričan, da te grožnje niso prišle iz desna, ampak iz leva. In bi s tem mogoče tudi on vplival na svoje voljivce, na svoje ljudi, na svoje privržence, češ, vendar se ljudje imajo pravico vsak razmišljati po svoje, pa tudi napisati tisto, kar misli, da je prav. Tudi, če se z njimi ne strinjamo. Če se jaz prav spomnim, se je ta poziv, ko bi se temu rekel, da mene, da je treba demokracija reporter ukinjati, oziroma da ne bi smela obstajati, to se še spomnim teh
te izjave, mislim, da je gospod Koršič izrekel, če se prav spomnim, imenu tistega odbora COGS za koordinacijo za kulturo, žal se ne spomnim imena. Ja, to je pač, to so pač mnenja o nekih vplivnih ljudi, to so tudi javnomnenjski voditelji neke vrste. Dejansko tudi s tem, ko izražajo mentaliteto prejšnjega sistema, tudi vplivajo na javno mnenje in tudi spodbujajo k temu. Dejansko, mi smo bili v Sloveniji nekako že na veliko boljšem, kar se tega tiče. Ne? Recimo v 90-ih letih, je ta, ko se je še nekako čuti vpliv te slovenske pomladi, da je treba temu komunizmu narediti konce tega, je še nekako, takrat se je klima začela umirjati, nekako potem pod 2000, po letu 2000 pa se je začelo spet zaostravati. Tako da ne, sploh takrat, ko je Pahorjeva vlada prišla na oblast, se spomnim, ko se je začela ta ikonografija tudi vedno bolj vračati, ne, v javnost. In zdaj postajajo ta mnenja, ki so za vsako demokratično družbo skrajna, postajajo nekaj vsakdanjega. Ne. Postali smo nekako preveč tolerantni do tega in se nam zdi, kot da je to, kar je za vsako normalno demokratično družbo skrajno, je pri nas nekaj normalnega. Ne? Se pravi, če rečemo, da je treba ukiniti Reporterje demokracijo, je to zdaj kar nekaj normalnega. Ne? V kakšni zahodne evropske države bi iz tega nastala afera velikih razsežnosti. To verjetno vse pove, v kakšni družbeni klimi mi tu živimo. Hvala. Še kakšno vprašanje mogoče? Če ne, potem se vam za vašo udeležbo na tiskovni konferenci v imenu združenja in v lastnem imenu iskreno zahvaljujem.